Moje ime je Maren Tepina, rojen sem na Zgornjem Jezerskem, v prijetni gorski vasici blizu avstrijske meje. Ko sem bil kot otrok, smo igrali basket na makadamu, dva primitivna koša. To je bilo dovolj za nas. V ekipnih športih sem igral mogoče kot otrok, ampak kadar smo igrali nogomet, sem zmeraj klical: "Podajte mi žogo, podajte mi žogo." In če nisem dobil žoge, mi ni bilo to prav. Samotarski oziroma individualni športi so mi predvsem bolj všeč, ker ni treba nikoga čakati ali prositi in se samo rečeš: "Grem." Moj običajen dan poteka tako, da zjutraj vstanem, razmišljam, kako bom šel. Ali na kolo, ali na smuči, ali na gorsko kolo, ali na morski kajak. Grem v klet, si rečem: "Danes bom pa to počel." Nabašem stvari in grem. In to mi pomeni veliko. Potem je pa dirka. Pridem domov, treba skuhati kosilo, pojesti, se stuširati pa iti v službo. Ja, Jezersko je pač hribovska vasica. Za tiste čase je bilo kar dosti snega in več ali manj je bilo protežirano alpsko smučanje. Za turno smučanje pa niti ne, ni bil noben toliko navdušen. Sem pa videl potem neke nemške revije, neko čudno smučarsko opremo, kjer se je videlo, da je možno peto dvigovati na samih vezeh, in to se mi je zdelo zelo zanimivo. Sem rekel: "Se, s tem se pa da tudi hoditi." Pol sem pa videl še v katalogu neke čudne trakove, ki so bili kosmati, kaj bi to bilo. No, in ko sem vse te stvari nekako sestavil oziroma vsa ta znanja sestavil, sem ugotovil, da je to neke vrste turno smučanje. Zanimiva stvar, hodiš lepo gor, nazaj dol se smučaš, voziš pač po Celcu, zakaj pa ne? Pri turnih smučeh uporabljaš turno smučarske vezi, pri katerih se peta dviguje, kar pomeni, da lahko z njimi tudi hodiš, ne samo smučaš. Za sam vzpon pa uporabljaš take pse kože, ki jih nalepiš na spodnjo drsno površino samih smuči in s tem si omogočaš sam vzpon. Turno smučanje mi je všeč predvsem zato, ker imam naraven stik z naravo, ker je samota, nemoteč šport je, ni drugih ljudi zraven, na splošno je sama uživancija. Za turnim smučanjem je pa potem so prišli hribi, plezanje, predvsem bolj gorništvo, niti ne toliko alpinizem. Zatem smučarski tek, ki je zelo, zelo podoben turnem smučanju. Poleti pa seveda samo cestno kolesarjenje in kasneje še gorsko kolesarjenje. Pri kolesarjenju me predvsem pritegne sama hitrost in neovirano gibanje. Ja, pri kolesarstvu so dejansko tiste majhne skrivnosti, ki se tudi recimo na kakšnih kolesarskih tekmovanjih niti ne vidijo. Če je kolesar na kolesu po 5, 6, 7 ur, če so to kakšna maratonska tekmovanja, se dogaja vmes kar zelo, zelo zanimive stvari. Če si dolgo časa na kolesu, moraš seveda opraviti razno razne fiziološke potrebe, to se pa da opraviti tudi na kolesu, če si zelo, zelo spreten. To pomeni, da lahko uriniraš ali da lahko opravljaš veliko potrebo, ampak take nekultivizirane stvari se ponavadi ne snemajo. Ja, če si pač na kolesu, te razno razne stvari motijo, ali kakšne mušice, ali da te tišči na stranišče, ali da imaš težave z mednožjem, ali z jajci, se pač popraskaš, tako ali drugače, saj šport je le šport in moraš to narediti, ne. Ja, iz cestnega kolesarjenja na gorsko sem prišel predvsem zaradi tega, ker je napor večji, kot sem že omenil, in je narava tudi precej, precej lepša. Ni tistih asfaltiranih cest, ni avtomobilov, ni hrupa, ni smrada. No, imam seveda tudi mlajšega sina Roka, ki je že pri 15 letih začel z mano kolesariti. Tako
lahko bolj rekreativno. Šele kasneje sva ugotovila, da v Domžalah obstaja klub Energija, kjer sva se upisala in sva oba začela aktivno se udeleževati samih gorsko-kolesarskih tekem. Gorsko ali cestno kolo je treba po tekmi ali treningu kar takoj očistiti, ker se samo umazanija zapaca, se zasuši na kolesu in je treba najprej sprati z vodo, namilati, potem pa vse dele, ki so na koles, očistiti in to zelo, zelo dobro, da vidiš, če je kaj narobe. Na gorskem kolesu pa večkrat pade veriga dol zaradi ali napačnega prestavljanja same verižnice, ali pa seveda zato, ker se na kolesu vse skupaj trese in če se trese, je velika verjetnost, da pade veriga dol. Športnega vzornika pravzaprav nimam, če bi pa tako samo všečno bi pa rekel, da sem sam vse pozornik. Marjan, dober si. Slovenski ekstremni športniki, moram reči, so zelo dobri športniki. Ampak, da pa postaneš ekstremen športnik, pa pomeni, da se igraš s svojim življenjem, ne za svojim športnim uspehom. Jaz tekom sem se začel ukvarjati že kot najstnik. Za tiste čase to niti ni bilo toliko moderno, ampak zanimivo se mi je zdelo, da tečeš, samega sebe spodbujaš, nabiraš si kondicijo, postajaš pravzaprav pravi športnik. Pri teku me najbolj privlači samo gibanje, svoboda gibanja, to je najbolj pomembna stvar. Same mišice, hitrost, to ni toliko pomembno, pomembno, da je v tem uživaš. Ja, vsi tekači imamo na tekmah tremo in če se ta trema dogaja med samim tekom, pomeni, da je treba iti nekam na stranišče in to hitro odpraviti, je treba skočiti v grmovje, se olajšati, nazaj na stezo in teč, ne da bi se te zadnjo obrisal. Ko pridem z teka, sem zmatran kot turška fana. Usedem se na stol, zaželjam dol tiste copate, umazane smrdeče nogavice, pogledam trebuh pa si mislim, no, še malo smo ga zmanjšali. V vsakem športu je prisotna bolečina. A je to fizična bolečina, ki jo moraš premagati, ali fizična bolečina, ampak fizična bolečina je precej bolj neko ustrajanje, da boš dosegel nek cilj, se pravi dobra psihična pripravljenost. Ja, v tej bolečini uživam, ne vem, zgleda to malo pogojen samih značajem. Po naravi sem zelo trmast in koleričen. Mogoče to vpliva na to. Če si športnik, pomeni, da se morajo tudi drugi tep malo prilagajati. Zdaj, tist, ki ima šport rad, je za nekoga to dosti lažje, tist, ki ga pa sovraž oziroma mu ni toliko priljubljen, pa malo težji. In moraš v svojem športnem življenju vedno delati neke kompromise. Ja, če v življenju doživiš razno razne bolezni, še sam podzavestno ne veš, da ti ravno te športne aktivnosti, ki so ti dale veliko neke samozavesti, nekega boja, pomagajo, da premagaš neko bolezen. Nikoli ne bom pozabil, ko sem imel na nogi tumor, ki seveda ni bil rakastega izvora in sem že prvi oziroma drugi dan na bolniški posli hotel telovaditi. Seveda mi je to sama sestra nekako prepovedala, ampak sem kar ustrajal. Če nisem mogel migati z nogo, sem pa delal z drugimi deli telesa. Če bi se rodil in če bi imel na izbiro športno življenje ali kaj drugega ali kakšno poklicno kariero, bi si izbral šport. Ne vem, nekako sem tega značaja, da se vidim dobrega samo v športu, ne pa v drugih aktivnostih. Osebno sem zrastel v športu predvsem z veliko samodiscipline. Če ni samodiscipline, če ni neke podjetnosti, nekega elana, ne moreš v teh športih, ki jih gojim jaz, napredovati. Ljudje bi se morali predvsem športom ukvarjati zaradi zdravja, čeprav se mi zdi, da se ne ukvarjam samo zaradi zdravja, ampak predvsem zato, ker v samem športu uživam,
nekako ti krepi značaj, duševno rasteš. To je pa najbolj pomembna stvar. Ja, po svoje smo ljudje, vsaj za se pravim, relativno lena bitja. Ne, in če doma hodiš od kavča do hladilnika, pa spet nazaj, pa gledaš televizijo, greš na računalnik, bereš kakšno dobro knjigo, ugotavljaš, da se več ali manj usmrajaš, da tvoja telesna kondicija peša in si rečeš, tega pa zdaj dovolj, treba se razgibati. In greš ven.